Prejšnji mesec ste že spoznali Dorotejo in njeni dve psički. Doroteja nam je pripravila še nekaj nasvetov, kako s kosmatinčki preživeti vroče poletne dni. Doroteja, živjo. Živjo, pozdravljena. Ti si pravi naslov, da nam poveš, kaj vse lahko s kuški delamo tule na morju, v vodi, na plaži. Povej. Ja, res je. Mi aktivno preživljamo čas poleti ob vodi, ker nam drugega v tej vročini ne preostane. Ne? Tako da jaz v bistvu sem svoje psičke že od mladička dalje učila, da voda je žurka, voda je zabava, tako da jo obožujete. No? Ko sta bile mičke, ne, smo najprej malček čufotali po lužah, pa po nizki vodi, pa v bazenčkih, zdaj pa že splavata z mano okoli obale brez problema. Doroteja, preden nam supom pobegneš v morje, malce pokomentiraj, kaj vse si pripravila za današnjo oddajo. Ker moramo biti skozi celo leto pripravljeni na razne iskalne akcije, ker sta obe dve psičke aktivne reševalke. Poleti dosti plavamo in tudi, kot si že omenila, supamo. Zato največkrat uporabljam od teh potrebščin tale rešilni jopič, ki mi pomaga, da Didi lažje dam na sup. In predvsem njej pomaga, da dlje časa lahko plava, ker je ta jopič drži glavco malček više in da ne popije toliko slane vode tudi. Krasno. Kaj pa tamle? Tam imam predvsem priboljške, da sem jih najprej navadila, da jim je na supu prijetno. Potem imam tole pijačo, to je ko neka pasja cedevita, ki pomaga, kadar so dosti aktivne, da povrne vse izgubljene soli, kot nekaki elektroliti jih mi poznamo z drugo besedo. Potem imam tudi negovalno mazilo za tačke, ki ima namažen preden greva v morje, zato da se, če se slučajno poreže, tak je, da je manjša poškodba. Seveda igračke, take, da so kuškom dobro vidne, da jih lepo vidita v vodi, sploh pred takrat, kadar še jaz ne grem plavat, ker njuna sezona plavanja se začne že marca, moja pa šele junija. In potem imam še milo, s katerimi jih umijem, ko pridem domov, in pa tole upojno krpo, da ne gresta ravno mokre v avto. Kaj pa imaš tamle privezano psičko? To je pa tak karabinček, ki ga zatisnem v zemljo, zato da lahko Lino pustimo ob obali, ker ona je že 10 let stara in ne zdrži tako dolgega plavanja, kot jaz in Didi. Skratka, vse premišljeno, vse pripravljeno. Moramo biti. Doroteja, vse to pa dobijo naši gledalci, tisti, ki imajo kuške, seveda v trgovini Mister Pet, tam si tudi zaposlena in jaz sem prepričana, da ti delaš to službo z velikim veseljem. Saj tako čutim. Boljše službe ne bi mogla dobiti. Hvala. Povej mi samo še tole, prej si omenila, da imaš nekaj tudi proti driski. Kuški popijajo veliko vode in mogoče ti to pride prav, a ne? Ja, kot boš lahko videla kasneje, Malina poseben stil plavanja in lovi mehurčke in zato potem tudi kasneje večkrat driska. Tako da že ko prideva iz plaže, ponudim en tašen priboljšek, ki pomaga, da je ta driska čim krajša, da nimava potem težav doma in da je tudi njej nitko neprijetno. Krasno, kaj pa igračke, zakaj so takih svetlikajočih barv najbrž s posebnim namenom? Ja, res je. Kuški naj bi predvsem videli modro in rumeno barvo. Igračke so tudi tako velike, da ko padejo v vodo, da so lepo vidne, mehke, tako da jih lahko zagrizejo in prinesejo na obalo in se potem še tukaj malček poigramo, ker pri border collijih igre ni nikoli dovolj. Povej mi, kdo zdaj le teže čaka, da gre v morje na sup, Lina ali ti? Po moje, vse tri smo že na pol noter. Samo še tole te vprašam, potem te pa res spustim. Kako pa ti kuška, kako si jih navajala na sup? Recimo, to vseeno ni čisto enostavno. Ja, predvsem z dosti pozitivne energije, dobrimi priboljški, z temle jopičem in postopoma, da se tudi razvijajo mišice na tačkah, da lažje zadržijo ravnoteže, predvsem kadar so valovi. Hvala za vse te nasvete, uživajte v morju. Hvala res. Hvala za povabilo.
Thank you.